Živja, prihaja čas dopustov. Že veš, kako boš izkoristil proste dni? Pri Mobitelu smo znova pripravili presenečenje. Za vse kolesarske navdušence bo kmalo na voljo vrhunski paket z Nokia C601 in aplikacijo Sports Tracker, ki meri tvojo razdaljo, povprečno hitrost, porabljene kalorije in še več. Zraven prejmeš še kolesarsko majico in torbico za popolno športno izkušnjo. Z malo sreče pa lahko osvojiš novo kolo vrhunske znamke Cannondale. Naj bo tudi tvoje poletje aktivno. Za več informacij o ponudbi in kako lahko tale lepotec postane tvoj, nas spremljaj na Facebooku.